Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Danes je 2. maj, ko nastaja ta posnetek in odločil sem se, da obiščem enega od občanov našega mesta, ki me pravzaprav že od lanskega konca novembra kliče, da ima soseda, ki res pretirano in vse skozi po kaskarbidom. No, zdaj sem se odločil, da dejansko pridem preveriti to situacijo. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Ja, Pulko. Torej, gospod Pulko, zakaj, pa od konca novembra? Ja, no, zdaj jaz... Mislim, jaz vas vprašam, dokaj zdaj nisem toliko pameten. Čujte, eno je tradicija, čeprav, kake imamo mi Slovenci pa Štajerci navade, ne vem. To, da spijemo enormne... Mislim, pa boljše, da bi med tem cajtom, ko pokamo, boljše, da bi pili. Ker to A je nevarno, B je živali straši, C. Čujte, jaz na tem, da bajte prnem. On do 6. novembra praktično do danes poka. Vsaki vikend. Zakaj novembra? Mislim, to te neka regulativa more biti. Jaz ne vem na koga naj se, jaz sem policijo klicil, pa so vedno rekli, ja, vse bo zdaj se doti praznika. Pa kjeri prazniki? Kaj je bilo 6. novembra? Kak 2. maj? 2. maj je samo pri nas. Ne možeš da 2. maj pokat, no. Evo. To tak zveni vse skozi. Ja, to je to, to je vsaki vikend podaljšan. Ja, pa kaj se gospod pogovarja z vami? Ja, ga me zdaj poklicil. Božo! Božo! Kaj je Pulko? Sem pa malo. Čakaj malo. Tele, zmešano. Pridi sem, no! Kaj boš pokal, Pulko? Ja, dober dan, reporter Milan, pozdravljeni. Dober dan, kaj ste pokat prišli? Mali na ladaj! Ne, ti pa nič, da ti povej zdaj, zakaj ti butl, da rečem tak butl, največji butl od vseh butlov, pa ti, moj sosed, pokaš verno 6. novembra. Kaj je 6. novembra bilo? Je stara imela Abrahama. Kjera stara? Je vlasta imela Abrahama. Pa si pokal? Pa to moramo nekak ne da... Kaj skos pokaš? Ja, pa je tak že Božič bil, ne? Za 6. novembrom. Ja, mi pokamo, pač, ker to tradicija, sploh pa to v naši družini je tradicija, treba nadaljevati tradicijo, razume? Pa kaj, kaj vam to koristi, pa kaj ti viš, da so vsi že šli od tebe, vse živali so s culo šle, nima živega bitja več, še ceka niste imeli 7 let, tak pokaš. No, evo vidiš, tudi za ceke je dobro, poleg ostalega. Pulko, to je za srečo pa za rodovitno zemljo. Pa enega paradajza nimaš, 2 korenčka si imel lani, čisteleni pa ne zaštihate, kako rodovitno zemljo, vse nisi kmet. 2 korenčka je bilo za župo, lako bi brez bil. Veš kako srečo imamo? Spomni se kaka suša je bila, pa sem vse namel 2 kar lepa korenčka. Pa kako srečo imaš ti, kako srečo, ki imaš srečo? Življenjsko srečo, Pulko, življenjsko, pa jaz živim ko lord, razumeš? Jaz sem ko v raju, sem, glej me. V raju brez fasade, fasado bi se reši narejo kot narza, kar bi trošiš, pa pokaš tu, pa tak bi ti dol padla. Ti imaš temele zrahane, pa kako srečo imaš ti, kak živiš ko lord? Vrabel poštare vsaki dan 1 uro tu, če razumete, kaj hočem povedati, pa nima paketov, se nema nič naročaš. Jaz vlasto, sem vlasto šolica, ne pa se rada... Pa ni, to od nekdaj imate to familiji, da vam hodijo not, od nekdaj, pa pokate, butli, menjajte nekaj. A veš, mamo, od nekdaj srečo, jaz stari foter, ko je poka tudi... On je imel pa tako kajlo, da ribit ni mogo. Kake vize je imelo to zdaj? Ja, silk se mu je okoli zamuto vedno, pa metat ni mogo, ne, to ti pravim. Tako srečo je imel. Dobro, no, kdo poka? E, mali poka, da bo od malega srečo imel že, ne? Pa trdi ga, ne? E, to si ti rekel, škodi pa ne. Vse to ni normalno, to ni normalno. Dobro, to nas ne izzebo za vite resnice, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.